Vsak je svoje sreče kovač. Dobrodošli v kovnici sreče in zdravja, klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni v zadnjih decembrskih dneh. Ne vem, če ste že kaj pisali Dedku Mrazu ali pa niste, lahko pa vam povem to, da bomo danes govorili o otroških knjigicah oziroma o knjigah za otroke, za mladino in tudi spraševali vas bomo, kaj in zakaj pravzaprav se vam zdi, da je knjiga najboljše darilo. Lahko preverite tudi Facebook skupino založbe Primo, sklepeta ob kavi in boste tudi zasledili nagradno igro, kaj ti Mirela je poslala 12 knjig za otroke in mladino in malce več konkretno bo tudi povedala, kaj se dogaja takrat, ko beremo in kako je zdaj, ko sodobna mladina ima računalnik tako zelo blizu ali sploh še bere. Ja, jo že slišim. Mirela, kar naprej, lepo pozdravljena. Živjo. Zmeraj sem vesela, da ti prideš, ker najprej pridejo knjige, pa ti. Ja, evo. Ja. Cel komplet. Cel komplet. Evo, izvoli, si že pisala Dedku Mrazu. Ja, seveda, čakamo. Katero knjigo si si zaželela? Več knjig sem si zaželela. Za sebe in za celo družino. Ja, mene je sestra klicala pred Božičem pa je rekla, no dej, lej, nimam zdaj cajta, dej mi povej, kjero knjigo hočeš imeti letos. Ne, ker se mi zdi, da je knjiga je tako fajn darilo zaradi tega, ker je potencial k spremembi, ja. Potencial k novemu načinu razmišljanja, k novemu življenju. Ja, res je. Branje na splošno je v bistvu ena taka zelo pomembna, dragocena vrednota, sploh še v današnjem času, kajti branje v bistvu, jaz na branje gledam kot na eno orodje, ki ima to možnost, da nas v bistvu ustavi, da nas upočasni, da nas sprosti in umiri. Torej, ravno nasprotno od tistega, kar se v bistvu dogaja v vsakdanjem življenju, ne, ko hitimo od jutra do večera in pravzaprav nijamo časa sploh za nič, branje in nas v bistvu vse to hitenje po eni strani uči nestrpnosti, neučakanosti, nepotrpežljivosti. Branje pa v tem kontekstu ravno obratno nas uči pač potrpežljivosti, strpnosti in doživljanja. Ne? O tem bomo tudi kasneje majčkem govorili. Zadnje čase se mi je pa tudi utrnilo tako to, da branje dejansko vpliva in razkriva evolucijo človeka. V končni fazi tudi znanstveniki so se morali naučiti brati pisavo starih ljudstev, da so razvozlali njihov način življenja takrat, da so dobili vpogled v drugačne svetove in da so nam potem to zgodbo o skrivnosti evolucije tudi povedali naprej. Ne? Prednosti branja so ogromne. A ne? Branje kot prvo, če povem, branje bogati besedni zaklad in s tem tudi v bistvu povečuje sposobnost izražanja, kar je zelo pomembno v današnjem času. Spodbuja sposobnost kompleksnega in kreativnega razmišljanja, spodbuja domišljijo in vse to je zelo pomembno v bistvu še posebej v današnjem času, a ne? Za otroke, ki so izpostavljeni v bistvu ves čas temu dražljajem, ki vplivajo na našo levo možgansko polovico, torej spodbujamo um in racijo, našo desno stran smo pa popolnoma v bistvu pozabili. Ne? In branje je v bistvu v tem kontekstu spodbuja torej, delovanje naše desne možganske polovice in je zato v bistvu to zelo pomembno, ne? Da v bistvu nekako enakomerno, da v bistvu je delovanje možganov potem enakomerno. Ne? In potem tudi lahko uporabljamo intuicijo, instinkte in tako naprej, ker če nista enakovredno, ne, potem ne pride tako, do tega. Tako. Midva s partnerjem oba rada bereva, obožujeva branje. Prav res. In za nami je bila prava poslastica potovanje okrog sveta, ker to je pomenilo potovanje okrog sveta po knjižnicah in knjigarnah tudi. Ne? Ampak kar je pa zanimivo pri nama pa je to, da jaz se nekako ne morem navaditi na Kindle, na to elektronsko branje, preko telefona, tablice in podobnih drugih naprav. In mi je sicer 2 leti nazaj za Božič kupil to napravo, pa smo pa ugotovila, da jo sam sebi kupil, ker še vedno moram knjigo odpreti, gledati, ne vem, želim jo čutiti, želim počrtati določeno zadevo, ki je pomembna in vse take stvari. In danes, ko razmišljam, dobro, midva sva zdaj pri 30-ih, a ne? Kaj pa ta mladina, ki danes prihaja v stik, recimo, z računalnikom tako zelo zgodaj?
No, recimo, če se samo najprej v zvezi s tem, kar se na začetku rekla, tehnologija kot taka dejansko nikoli ne more nadomestiti knjigo in digitalno branje ne more nadomestiti branje tiskane knjige, kajti gre za popolnoma drugo izkušnjo. Mi pri branju tiskane knjige uporabljamo vsa čutila, tudi poglabljamo se v svoj notranji svet. Tega nam digitalno branje ne more dati, ker v bistvu že imamo samo vid uporabljamo pri vsem tem. Je zelo tako neosebno in je zelo površno. Ampak to ne pomeni, da nam ne služi. Ne? Vse tehnologija nam lahko služi problem, potem postane samo takrat, ko se mi podredimo tehnologiji in potem vse gremo čez to. Danes je pa vsekakor izziv v bistvu na strani staršev in vseh vzgojnih delavcev, ki kakorkoli sodelujejo pri razvoju otroka, kako približati knjigo otroku, kako približati branje. Ne? Predvsem vse iz mojih izkušenj, ker imam tudi otroke, je pomembno to, da smo starši, da smo predvsem vzor, da smo zgled. Ne? Torej, če mi beremo, torej ne sme biti vsiljiv način, ne? Da to potem postane še ena od mnogih opravil na seznamu drugih, ne? Ki jih otroci tudi imajo že zelo zgodaj skozi šolski sistem in na splošno. Se pravi, morajo dojemati kot sproščanje. Tako, morajo dojemati kot sproščanje, ne kot nekaj, kar morajo narediti, ne? Ampak to se pravi, najboljši primer je, da si zgleda. Ne? Torej, če ti bereš, ne? Otrok bo prej ali slej ga bo premagala radovednost in bo želel v bistvu doživljati podobno stanje, kot ga ti doživljaš takrat, ko bereš. Ker mi se sporazumevamo ne samo z govorico, ampak tudi z energijo, ki jo dajemo, torej s to vibracijo. In ko otrok ugleda starša, ki je pač zatopljen v knjigo in v tej posebni energiji, v neki odmaknjenosti ali pa navdihnjenosti, zagotovo bo hotel vedeti, kaj to je. A ne? In tukaj je potem enkratna priložnost, da potem lahko starši in otroci skupaj berejo, tako da v bistvu tudi v tem kontekstu deluje povezovalno in je nekaj intimnega, nekaj, kar lahko skupaj počnejo in je lahko tudi kot taka zelo prijetna zadeva. Ne? Ker če bo pa starš rekel, tole moraš prebrati do konca tega tedna, se mu bo pa po domač povedan zasral branje. Ja, ne bo hotel brata. Ne? In tudi, če bo bral, ne bo bral zaradi tega, ker mu to prenaša zadovoljstvo, ampak zato, ker pač to mora narediti. Ker mora kljukco narediti. Tako, ker mora kljukco narediti. Danes si prinesa spet krasne knjige. A ne? Deva začeti s tole. Tole me res navdušuje, da si prinesla, kako živijo ptice na krmišču, kako živijo metulji, kako živijo zveri, polonice, kako živijo čebele, pa tudi vrt učilnica življenja. Vidim tukaj enega in istega avtorja, to je Ivan Esenko. Ja, tako je. Torej v naši založbi se zavedamo v bistvu, kako je pomembno to področje otroške literature, zato smo se tudi povezali z založbo o kaši in sem prenesla seveda nekaj vzorcev, nekaj knjigic, predvsem pa, če torej, začnemo z naravoslovjem, je Ivan Esenko torej, fotograf, je naravovarstvenik, je pisatelj, avtor čudovitih knjig, o živalih. Otroke na en tak zelo lep, prijeten način v bistvu spoznava z živalmi našega okolja, ki jih lahko opazujemo skozi okno, z dvorišča, z balkona, seveda je pa najboljša izbira, če to počnemo v gozdu ali pa v parku. A ne? In te knjižice, ki jih zdaj kažeš, to je pač izbirke, kako živijo, so predstavljene posamezne vrste v besedi in sliki. Vrt učilnica življenja je pa bolj obsežna knjiga, je pa pravzaprav knjiga, ki ima več kot 600 ilustracij, tudi strokovno besedilo je zelo razumljivo. Pri tej knjigi v bistvu knjiga opisuje torej življenje na vrtu in predvsem simbiozo in sobivanje med različnimi živalskimi in rastlinskimi vrstami. A ne? In to, kar je zanimivo pri tem avtorju, kar je meni zelo blizu, je to, da on preko knjigic dejansko otroke tudi uči, da je treba živali tudi spoštovati in najdeti način za sobivanje v tem istem življenjskem okolju. A ne? Torej, če pride kdaj kakšna vrsta, ki je mogoče moteča pod narekovaj, bi se mogli najprej sebe vprašati, kako smo posegali v naravo, da smo porušili ravnovesje, kajti v naravi je vse tako postavljeno, da vsa živa bitja dejansko živijo v ravnovesju. A ne? Tako da v bistvu ima to sporočilnost, a ne? In zaradi tega so mi te knjige zelo všeč in sem pravzaprav nalaž prinesla za spremembo nekaj z področja naravoslovja. No? Všeč. Ampak tole knjigo, Buda za lahko noč, sem pa jaz že opazila v knjigarnah,
In sem rekla, ja, tole pa zdaj imam že naštimano darilo, a ne? Za nekoga, to je za koliko stare otroke to? Pa to je v bistvu za otroke in za odrasle. Je to za odrasle? Jaz zelo rada berem te zgodbice noter, tudi imamo to foro, da odpiramo tako naključno in se potem preberemo, kaj nam je namenjeno tist dan. Gre pa za 20 klasičnih budističnih pripovedi, ki so o ljubezni in o modrosti. Knjiga je namenjena temu, da jo starši beremo skupaj z otroci, a ne? Ker to, kar mi je pa še posebej všeč pri tej knjigi, je to, da spodbuja še eno pozitivno lastnost, ki jo branje prenaša in to je, da spodbuja v bistvu predstavljanje, kako se lahko dogodki še razvijejo. A ne? Torej, da dejansko dojamemo, da se lahko zgodba odvije, kakorkoli se odločimo in da imamo to možnost v bistvu si predstavljati različne izide. A ne? Tako da knjiga je res čudovita. Spodbuja torej kreativnost, domišljijo? Absolutno, absolutno in po vsaki zgodbi je tudi tak nauk zgodbe in o tem se lahko potem starši pogovarjamo z otroci in v bistvu prikličemo zelo zanimive svetove, no? Iz notranjosti naših Buda otrok. Buda za lahko noč, čarobne, razsvetljujoče in navdihujoče zgodbe ljubezni in modrosti za otroke. Tako, skozi knjigo se pa dejansko učimo teh osnovnih vrednot, ne? Spoštljivosti, potrpežljivosti, sočutja, ljubezni. A ne? Čudovita. Sara, prva knjiga, Esther in Jerry Hicks, to mi je pa znano. Ja, Sara je pa res čudovita knjiga o prijateljstvu sorodnih duš med dekletom in sovo. A ne? In skozi res tako prijetno zgodbo avtorja pojasnita delovanje zakona privlačnosti, torej na en tak subtilen, prefinjen način nas usmerja k temu, kako je v bistvu, da razmišljamo in delujemo na način, da smo bolj usklajeni z našim notranjim bitjem, s tistem, po čemer resnično hrepenimo. Wow, Sara. Fina je tudi tako, za otroke in za odrasle. Jaz zelo rada berem namreč otroško literaturo, tako da vse to, kar priporočam za otroke, je tudi za odrasle. Če ne drugega, predvsem zato, ker nas spomni na to igrivost in na preprostost, ki jo imajo otroci. A lahko preberem tole? Dej. Sara je plaha, vase zaprta 10-letna deklica, ki ni prav srečna. Ima porednega brata, ki jo nenehno zbada, hudobne in brezčutne sošolce, v šoli pa ji ni preveč všeč. Taka je torej, kot je veliko današnjih otrok. Vse pa se spremeni, ko sreča Salomona, pametno čudežno sovo, ki jo nauči gledati na svet drugače z očmi brezpogojne ljubezni. Saro nauči sprejemati čisto pozitivno energijo, takrat se deklica prvič zave, kdo pravzaprav je in kakšne neomejene možnosti ima. Tako. In potem, kako se je življenje zasuka, kako v bistvu začne prihajati v njeno življenje v bistvu tako prijetni ljudje oziroma pač prijatelji, ki pomagajo, ki dejansko so pravi prijatelji namesto tistih, ki jih je imela prej, ki so jo skozi zbadali in imela težave. Sova, prinašalka modrosti ja, torej. Sova jo o tem pouči. Wow, tale pa. Prav tole bi rekel, mislim, ker za lahko noč je tako in tako fajn, kaj prebrati. Ja, absolutno, ja. Jaz sem ugotovila, da se mi možgani umirijo, da ne skače, to moram poslati, ta mail moram tja poslati, to, ja, Grega, to moram SMS poslati. Aha, ja, tist, da ne bomo pozabili, a ne? Pa če berem, v bistvu nas dejansko branje vrne nazaj v telo, a ne? Vrne nas v telo, v občutke, ki nam pa predvajajo naš izkustveni svet, naše izkušnje, doživljanje. In zato je tudi fajn, ker v končni fazi je prav, da ga razvijamo in vse, ampak je nas otojuje v bistvu nekako od naše človeške narave, no, tistega, ker nismo samo smo veliko več kot to. A ne? Wow, Dušica Kunaver, zadnjič je bila pri nas. Pojdi z menoj s pesmijo po Sloveniji. Kaj tu so? CD je tu zraven? To je knjiga plus CD. Blaž Pucihar je tukaj v tej knjigi zbral 18 ljudskih pesmi. Dušica Kunaver, torej pripovedovalka slovenskih običajev, mitov in legend, je tu dodala spremno besedo, v kateri dejansko piše tudi izvor vsake pesmi, predstavi običaje tistega dela Slovenije, odkoder prihaja pesem in potem seveda predstavi tudi te običaje, ki so se strogo upoštevala, čeprav nikjer to ni bilo napisano. Ne? Ilustracije je prispeval Damjan Stepančič, ki je poleg torej čudovitih ilustracij predstavil tudi ornamente na oblačilih in tudi v bistvu prispeval k temu, da prispeval en biser predstavitvi slovenskih običajev. No. Wow, to je tukaj pomembno. Ja. To je tukaj pomembno.
Tale mi je res CD ima zraven, ne? CD ima zraven. In to pa poslušaš pesmico? Ja, tako poslušaš pesmico, lahko tudi bereš, ne? Tako da je oboje. Obstaja tudi angleška različica te knjige, kaj ti zvok, tako kot branje, zelo vpliva dejansko na čustveni razvoj. In seveda ni, torej glasba dejansko spodbuja čustva in ni, mislim, pomembno je, kakšen zvok dejansko otrok posluša v tistem najbolj zgodnjem obdobju svojega življenja, ker so te emocije, ki jih glasba zboja, so lahko prijetne ali pa neprijetne. Ne? Vsekakor pa so to knjigice, ki jih lahko otroci poslušajo, ki jim bojo sigurno zbojale prijetna čustva. Je Maja, imam prav? Je Maja, to je pa, to je pa glasbeno popotovanje v Latinsko Ameriko. Ulala! Tako da so tudi CD zraven preložen 15 pesmic v ritmu sambe, ča-ča-ča in tanga. To se posluša na CD-ju in je super. Se pravi, tukaj ni... so tudi so. Ja, knjiga predstavlja pa značilnosti Latinske Amerike in nas tudi seznani za inštrumenti, ki jih najbolj pogosto uporabljajo, tako da to je dejansko preko knjigic, torej spoznavamo lahko tudi različne kulture in nas te knjigice tudi učijo o strpnosti, tako da se mi zdi zelo koristno. No, te dve knjigi sem si skupila, oziroma sem svojim otrokoma kupila na knjižnem sejmu. Zdaj si že povedala, si kupila, to je to. Ali vam preberem? Ja, senjor Rita Luna, donde esta Luna? No se, esta ali? Naprej pa ne znam. Ampak verjetno je nekje tudi prevod, ja? Je. Pa tudi to je tako, ko poslušaš glasbo, da dejansko lahko poješ zraven. Zato si si kupila. Ja, malo bom se učila špansko. To se mi zdi pa res, res krasno. Tole tudi potem recimo za v avto lahko imajo starši. Ja, seveda, sploh ko grejo na kakšno daljše potovanje, potem lahko otrok posluša prijetno glasbo ali pa pravljico in se hitro zamoti. Mislim, to je res čudovito. Tale mi je zanimiva, ker je slovenska, koliko je pomembno, da to imamo. Kaj tule gledam, tudi pa Adle Šičko kolo, pa Zrejlo je žito, pa vsi so venci bejli. Koliko je pomembno, da se v bistvu zbudi nek naš praspomin tudi, to so naši predniki. Tako, da spoznamo različno kulturo, Slovenija je majhna, ampak je toliko raznolikosti znotraj in je to vse lepo predstavljeno. V tej knjigici obstaja pa tudi angleška različica te knjige, Go Round Slovenija, tako da jo lahko tudi predstavimo tujcem in slovenske običaje in pesmi. Evo, študiramo, kaj bi kupili, komu, ko gremo. To je idealno darilo. Odlično, v angleščini. Kaj pa tole, slikanje prihodnosti? Slikanje prihodnosti sem prinesla tudi v sklopu teh knjig, ki jih zelo priporočamo. Smo pa to knjigo že predstavili enkrat v oddaji, tako da bi v bistvu sem to povedala avtorica knjige Louise Hay. Knjiga je napisana po scenariju za film Painting the Future. V bistvu rdeča nit zgodbe je pa pozitivno razmišljanje, ki nas v bistvu lahko pozdravi čustveno in duhovno in nam da priložnost za srečo. Je pa zgodba? Je pa zgodba o dekletu, ki dejansko vpliva svojo nedolžnostjo, iskrenostjo na starejšega gospoda, ki je že obupal nad življenjem in postal zelo nesrečen, slep in osamljen, ampak potem ga ona totalno transformira. Nagradna igra. Vse te knjige bodo dobile dom. Ja, nov dom, bralce. Tako. Kar pomeni, da nagradna igra, vprašanje je, zakaj je knjiga najboljše darilo za otroke. Tako. In na Facebook profilo založbe Primos in Okaša in Klepet ob kavi bo seveda tudi to delil. Boste izbrali potem 12 nagrajencev. Tako, najbolj navdihnjenih komentarjev in potem bomo z največjim veseljem podarili te knjige in upam, da bo to res najboljše darilo za novo leto za otroke. Ja, to je za srečno novo leto 2018. Odlično. Te zadnje decembrske dni tudi sama večere preživljam postelji skupaj s knjigo. In ravno z eno knjigo tudi od Dušice Kunaver, pa kar nekaj knjig imam zdaj na seznamo in res uživam. Se mi zdi, da zima je pa sploh odličen čas za branje, kaj treba iti prej spati. Tako.
Res je. Najlepša hvala. Mirela hvala je bila lepa. Danes v naši družbi in hitro, hitro preverite, torej, kaj se dogaja. Mogoče bo katera tale izmed knjig vaša in boste z njo lahko začeli novo leto 2018 v družbi svojih najmlajših ali pa če ste kakor Mirela, ki si je kar zase vzame, kljub temu, da je tudi za otroke. No, še kakšno novico lahko preverite tudi na trika2.ve klepetobkavi.si. A pa minina, ne, v tem čebeljem strupu, ki deluje kot ta naravni botoks, da v bistvu sprošča to mimiko, odnosno sprošča mišice.